27. april, dan OF oziroma dan upora proti nacifašizmu, je praznik z močnim simbolnim nabojem. Spominja nas na dan, ko je koalicija vsebinsko raznoterih skupin sprejela odločitev, da z jasnimi stališči in dejanji poseže v tedanje družbeno dogajanje. V času okupacije je bila edina pot do dokončne osvoboditve aktivni odpor, vse ostale alternative pa bi brez izjeme vodile v suženstvo. Skoraj 70 let kasneje živimo v drugačnih okoliščinah, a protifašistični boj je še vedno nujen, saj se fašistične težnje krepijo. Težnje, ki poudarjajo, da je v družbi nezaželeni vse več skupin. Po celi Evropi in širše smo priča usponu raznovrstnih izključujočih praks, ki pod krinko domoljubja ali napredka postajajo legitimen tvorec diskurza normalnosti in v okoliščinah vse večjega krčenja socialnih pravic ter razslojevanja prevzimajo nove oblike in razsežnosti. Že ustvarjena plodna tla za semena nestrpnosti pa so toliko bolj rodovitna v času krize kapitalističnega sistema. Ne smemo dopustiti, da politiki in drugi akteri naše nezadovoljstvo z življenjskimi pogoji kanalizirajo v sovraštvo do sosedov ali določenih družbenih skupin. Prav tako ne smemo podpirati njihovih načrtov reševanja utapljajočih kapitalistov z našimi sredstvi, saj so njihova in ne naša dejanja krizo povzročila. Zato pričujoča kriza ni le ekonomska, ampak predvsem družbena. Ponuja nam priložnost za temeljni razmislek o grajenju drugačnega sveta. Sveta, kjer ne bo prostora za izkoriščanje, nestrpnosti, sovražnosti ali izključevanje. Sveta, ki bo utemeljen v solidarnosti, enakopravnosti, tovarištvu, dostojanstvu, enakih možnostih ter spoštovanju človekovih pravic. Iskanje novih okupatorjev med sodržavljani Republike Slovenije in našimi sosedi je nesprejemljivo. Tovrstnim interpretacijam, kot tudi vsem ostalim praksam izključevanja, se je potrebno nemudoma aktivno upreti. Jasno, odločno in brezkompromisno. Ne smemo pustiti, da nam osnovno človeško dostojanstvo poteptajo v domoljube preoblečeni fašisti, ki si želijo zavzeti ulico za ulico, trg za trgom, mesto za mestom. Se vidimo na shodu za svobodo sveta, dobimo se v ponedeljek, 27. aprila ob 12. na trgu OF. Smrt fašizmu.